Takole, sedaj pa še delavnica. Danes bomo izdelovali pike polonice. Potrebujemo en lonček, papirnat lonček, in potrebujemo eno tako leseno palčko, lahko tudi tako od sladoleda. Na lonček, ki ga obrnemo na robe, takole, narišemo s flomastrom travico, travnik, takole. Narišemo travnik. Lahko narišete tudi kakšno rožico. Takole, vidite? Evo. In lahko narišete tudi kakšno rožico. Kakšne spomladanske rožice, na primer zvonček, trobentico, tulipan, marjetico. Ogromno rožic je sedajle na travniku, če se sprehodite na sprehod z mamico in z očkom. Tako. Potem pa balonček zgoraj iz škarjami naredimo tako zarezo. Lahko vam to pomaga mamica ali očka ali pa z nožem. In naredimo takole, tako luknjo. Škarjami luknjo. Potem pa na palčko narišemo pika polonico. Takole, vzamemo rdeč flomaster, pobarvamo zgoraj polovico palčke na rdečo, polovico pa na zeleno, ker je na travniku. Narišemo 7 pikic, kajti pika je v pravljici imela 7 pik. In lahko narišemo oči, lahko pa nalepimo tele lučke, ki žmigajo. Nato pa damo takole palčko v lonček. Tako. In je pika polonica na travniku. Lahko se skrije in je ni. Lahko pa spet pokuka in prileti. Tako. In na ta način lahko naredite ogromno žuželk, se pravi travniških živalic. Od kobilice, ki skače, do hrošča, ki je bil tudi, do komarja, do čebelice, do ose, do pajka. Vse to lahko narišete takole na palčke, naredite več lončkov in imate lutke za pravo pravljično predstavo. Tako, pa se vidimo naslednji četrtek še z novo delavnico. Lepo se imejte!